Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Na terenu, kot veste, se slovenska vojska srečuje s številnimi težavami. Ena izmed njih je tudi pomankanje števila pripadnikov, premalo vojakov, preprosto povedano imamo. Zato so se na Ministrstvu za obrambo odločili, da pokličejo na usposabljanje kar 700 pripadnikov rezervne sestave slovenske vojske. In jaz sem ta trenutek veni od kasarn, kjer pravkar poteka izbor oziroma zbor teh rezervistov. Z mano je Stotnik Jerala. Gospod Stotnik, dober dan, torej gneča je, ne? Ja, dober dan. Gospod Stotnik, tukaj so pripadniki rezervnih sil, ne? Vojske nam manjka vojako, ja. Zdaj, ne, nimam rad zgod na dolgo in široko, jaz sem pač človek od akcije in rabimo vojake, poklicali smo rezervo, vseh ne moramo vzeti, zato sem jaz tu, da ločim, kot se reče, ne? Zrni odplev. Tak, plevela, ja, rečemo mi, plev. Ti si živ prašljiv, ne? No pa se jaz nisem, jaz sem prišel. Vse tudi ne moreš, ker kuhno imamo puno. No dobro, te pa vas ne bo moto, vi ker dajte, če vas ne moti, da jaz to snemam. Ja, naslednji. Zdravo. Predstavite se. Štefok Miran, težka artilerija. Smrt fašizmu. Smeha nam ne manjka, oziroma ga ne rabimo. Vse ni bilo nic smešnega. Kaka težka, mislite, poteži artilerija. Kaj je z tobo, eh? Rekaj, imam tu na rami. Hopa. Au! No pa, kaj ste normalni? Refleksa nekega ni, ne? No kaj, zakaj ste usposobljeni, ki ste bili vojski? Povejte nekaj osnov. Ja, pravim ti, težka artilerija. Še predtem sem bil tankist, nazadnje pa snajperist. Pa prvi v Jugoslaviji sem 106 metrov ročno bombo vrgo. Na cilj, seveda. Na cilj 106 metrov. Narisam, bila na podu, ne? 24, tak dalje do 160. Bistvo je na 104 dol padla, samo se odkotala do črnega, točno 106. Pa snajper tudi ste bili. 80. Najjači. Glej, na en kilometer slivo v košico. Večkrat na dan, če bo treba. Kaj? Pa to te male slive srpske, ko imajo za šljivovico. Šnopsarce, ne? Ne ove velike velikanke plavkice pa ringloje, kaj imamo mi. En kilometer slivo v košico. Male šnopsarke. Male šnopsarke, ja. Pa v tanku si bil? Tak sem začel svojo kariero, ja. Zverjetno tank mogli razstaviti, ne? Ja, ne, zgleda se to zdaj razvedlo. Res, da sem enkrat v Ovinek, sem 110 čel, pa je gosenico malo dolj vtrgal. Pa se so to pol skup zaklamfali. Ne, vun, kak si prišel skupole. E to pa, glede, dva hakla, pa jedn, dva, o! Samo se rekel, za koga? So rekli, za Štefoka, en, dva, tri, sem bil vuni. Kde vas je bil zdravniku, nazad je bil? E, zdaj ti kot nekaj stotnik bi to mogel vejet, ne? Za pravega vojaka ni doktora. Daj mi puško, pa komando, pa da požerem tote Avstrice. Kake Avstrice? Kaj si lavo? Srajco imaš na žgano, cigareta, pa tak ti več skup ne gre. Ma če prala na 300, vse to je, vse sem ni stokrat bojel. Drugač pa Adidas M, od nekde. Poligon bi zmogla, mi dva? Ja, to bi ti že nekak pomagal, da bi skozi brišel, ne? Pa v mesti še pokosim, pa pofarvam, ker vidim, da se vam barva že lušči, dol. Dobre, daj naslednji. Hvala lepa, torej, kot slišite, je zahtevno delo Stotnika, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.